Spoštovani, vsem lep pozdrav na današnji slovesnosti ob dnevu državnosti in ob občinskem prazniku občine Prevalje in podelitvi odličij nagrajencem občine Prevalje za leto 2012 in imenovanj športnikov leta 2012. Poseben pozdrav pa gre tudi županu občine Mislinja, soprogo, ki je danes na naši prireditvi kot predstavnik vseh koroških županov. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Na prireditvi, na kateri bomo počastili 22. obletnico samostojnosti Republike Slovenije, dneva državnosti. Vabim župana občine Prevalje, doktorja Matica Tasiča, k praznični besedi. Prosim. Spoštovani občani, spoštovani obiskovalci, nagrajenci, cenjeni častni občani, svetniki, lep praznični večer voščim vsem zbranim ob dnevu državnosti Republike Slovenije in občinskem prazniku občine Prevalje. Preživimo praznični večer, ki smo ga posvetili tudi nagrajencem občine Prevalje za lansko leto. Na dan državnosti obeležujemo spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. Na ta dan je bila sprejeta deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. Na ta dan je na Holmcu zaplapolala slovenska zastava in to je tudi praznik občine Prevalje. Na ta dan smo bili vsi polni upanja za vse nas. Žal pa je to upanje, optimizem in enotnost in lepo zgodbo v uspehu izničila lakomnost izbranih, medtem nekaterih že propadlih posameznikov, ki so pred našimi očmi in včasih tudi z delno pomočjo nas vseh izropali državo. Slovenija je v 22 letih sicer postala spodobno razvita srednjeevropska država, a v lastni zaverovanosti v uspeh nas je kriza porinila popolnoma na obrobje. Preveč ljudi je brez dela, mladi brez vizije, brez možnosti zaposlitve, socialna država izginja. Marsikdo, ki je pred dvema desetletjema zbral pogum, da odpelje državo v neodvisnost, nima več moči, volje in hotenja, da bi državo enotnosti popeljal naprej v razvoj, v blagostanje, ki si ga državljani zaslužimo v 21. stoletju. Pred 20. leti smo veliko obetali. Vsi smo imeli skupne cilje, skupno zgodovino, ne glede na ideološko prepričanje, a žal stvari potekajo, kot da nimamo skupne prihodnosti. Slovenija v odnosu do lastne državnosti in glede stanja politične kulture še zmeraj in prepričljivo ostaja na ravni tretjega sveta, vsak svojo edino resnico in svojim prav. Žal nam je za našo lepo deželo, a kljub vsemu nismo brez upanja. Vsi skupaj, ne vsak posameznik, lahko vidimo žarek upanja in svetlobo. Obdobje, ki ga preživljamo, ni lahko. Če dalje bolj zavzeto se sliši ideja o združevanju občin. Res so potrebne racionalizacije na vseh ravneh. Tudi občine Mežiške doline uresničujemo pobude o skupnih službah med občinami na različnih področjih. Razvoj, ki so ga dosegale lokalne skupnosti v teh 20 letih, se ne more spregledati. Male občine so nastajale v senci velikih in v letih so doživljale razcvet, saj so lahko bolje prisluhnile potrebam občanov. Menim, da smo vseh teh letih postorili velik napredek tudi v naši samostojni občini. Področje infrastrukture je najzahtevnejše področje in potrebuje največ denarja in tu doživljamo tudi največ nezadovoljstva zaradi po mnenju marsikoga, prepočasnega urejanja cestne infrastrukture. Kljub vsemu obnavljamo, gradimo, načrtujemo obnovo cest, ulic, pripravljene imamo projekte in razvojne vizije, projekte za črpanje evropskega denarja, povezujemo se čezmejno za razvoj turizma, za večje skupne projekte, tudi za nova delovna mesta. Vztrajamo
in mislim, da nam vsaj malo uspeva. Živimo v upanju, da prihajajo za našo mlado državo vendarle boljši časi. Pripričan sem, da bodo prišli. Živimo v upanju za boljši svet, za boljšo Evropo in seveda za boljšo našo državo in boljše medsebojne odnose. Spoštovani občani, po res velikih težavah bodo naši malčki v prihodnjem šolskem letu vendarle obiskovali nov vrtec na polju. Veselimo se z tega trenutka, naša skupna prizadevanja bodo s tem poplačana. Skrbimo tudi za enakomerni razvoj okolja. Leše so se s prenovo vaškega jedra in zagnanimi krajani zacvetele. Holmec s Poljano in načrtovanimi vsebinami in izjemno dejavnimi krajani postaja prepoznavna krajevna skupnost. Šentanev ostaja koroški turistični biser, a se že ozira po dodatnih vsebinah in osvežitvi. Ideje se bodo skupno pomočjo vseh tudi uresničile. Za vsakršno obliko ustvarjanja pa sta potrebna zanos in močna volja. Številni občani imate ustvarjalne ideje, imate moč, voljo, željo in hotenje, da nam pomagate, da veliko teh ciljev tudi skupaj uresničimo. Spoštovani današnji slavljenci, dobitniki občinskih odličij, hvala, da ste svojimi presežki vnašate v naše okolje večjo kvaliteto življenja. Spoštovani, nocoj si bomo v kulturnem programu premierno ogledali film Svetneči po Prežihovi noveli Pot na klop izpod peresa Mitje Šipka. Film je nastal s sofinanciranjem nekaterih koroških občin Mitju Šipko ob 85. rojstnem dnevu. Nocoj je priložnost tudi na Prevaljah, da počastimo tega našega domačega ambasadorja koroške kulture in častnega občana občine Prevalje. Čestitam vsem o prazniku državnosti in občinskem prazniku. Želim vsem prijeten večer in prijetne poletne dni. Hvala lepa. Šport je sestavni del življenja mnogih, ne samo mladih. Čedalje več nas je, ki se zavedamo pomena gibanja, zdravega načina življenja, preživljanja prostega časa ob športnih dejavnostih ali samostojnih aktivnostih. Šport je za mlade pomemben del odraščanja, zorenja, je tudi doseganje vrhunskih rezultatov in premagovanja samega sebe. Kaj je lepšega kot odraščanje ob športu in bolj navdušujočega kot turišč iz športne dvorane ali športnih igrišč? Na Prevaljah mladi in malo manj mladi to radi počnemo, saj imamo za to vse pogoje in še jih bomo razvijali. Vabim predsednika Komisije za šport občine Prevalje, Bogdana Pupovca, da predstavi predloge za imenovanje športnikov leta za leto 2012. Izvoli. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, tudi en lep pozdrav praznični v mojem imenu. Skladno s pravilnikom o izboru športnika, športnice in športne ekipe leta v občini Prevalje je občina 1.3.2013 objavila javni razpis za izbiro športnika, športnice in športne ekipe leta 2012. Razpis se je zaključil 2. aprila 2013. Na razpis so prispeli štirje predlogi. Komisija za šport je na 10. redni seji 6.5.2013 soglasno potrdila naslednje predloge za imenovanje najboljšega športnika, športnico in športne ekipo leta. Najbolj perspektivni mladi športnik 2012 je Gal Kordež.
Gal Kordež je odličen učenec in odličen športnik osnovne šole Franja Goloba na Prevaljah. Najboljše rezultate dosega v plavanju, je član plavalnega kluba Fužinar Ravne. Vedno je pripravljen zastopati šolo na vseh šolskih tekmovanjih, kjer dosega najboljše rezultate. Na državnem osnovnošolskem tekmovanju v krosu je med 130 tekmovalci dosegel 22. mesto. Uspešno nastopa v skokih na mali prožni ponjavi, košarki in odbojki, kjer je član šolske reprezentance. Čestitamo. Najboljša ekipa šolskih športnih tekmovanj leta 2012 je osnovnošolska odbojkarska ekipa starejših deklic. Na državnem finalnem osnovnošolskem turnirju najboljših štirih slovenskih osnovnošolskih ekip odbojki za deklice je ekipa osnovne šole Franja Goloba Prevalje osvojila drugo mesto. Za ekipo, ki jo vodi Štefan Peršak, so nastopale Saša Zdovc, kapetanka ekipe, Kristina Kerbler, Ana Redko, Neža Pratneker, Nina Brezočnik, Žana Račnik, Živa Močilnik, Eva Šumnik, Zala Vaukan, Vesna Bukovec, Mima Pruš in Laura Pešel. Čestitamo. Najboljša športna ekipa leta 2012 je ekipa mlajših mladink kadetin odbojkarskega kluba Prevalje. Odbojkarska ekipa mlajših mladink, kadetin odbojkarskega kluba Prevalje, niza izjemne uspehe. Na državnem prvenstvu se je uvrstila na zaključni turnir štirih najboljših ekip in osvojila prvo mesto ter si s tem pridobila naziv državnih kadetskih prvakin za sezono 2011-2012. Na turnirju je bila proglašena za najboljšo podajalko Špela Bukovec in najboljšo igralko turnirja Iza Mlakar. Na prvenstvu je sodelovalo 51 ekip. Beogradu na 47. mednarodnem turnirju mestnih reprezentanc so osvojile 6. mesto. Pod vodstvom trenerja Danila Ribiča in pomočnika Radovana Krenkarja so ekipo zastopale Iza Mlakar, Lina Zajc, Urška Petrič, Ana Kerbler, Kristina Kerbler, Špela Bukovec, Neža Pumpas, Barbara Jevšnikar, Nuša Bahč, Saša Zdovc, Neja Grzina, Tanja Bobek in Žana Vrtačnik. Še enkrat vabim vse športnike na oder. Prosim župana, da jim izreče čestitke.
Dragi športniki, iskrene čestitke za vaše uspehe. Jaz mislim, da so čestitke tisto največ, ampak jaz mislim, da je boljše, da naredimo eno skupinsko sliko, kot da preveč govorimo. Občina Prevalje vsako leto ob prazniku občine imenuje častnega občana, podeli občinsko nagrado, podeli domicil, priznanja občine, Sušnikova priznanja in priznanja za šport v skladu s pravilnikom. Prosim predsednika komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja občine Prevalje Maksa Pučla ter župana, da skupaj s predsednikom podeli odličja občine Prevalje za leto 2012. Podelili bomo priznanja za šport občine Prevalje za leto 2012. Bronasto priznanje za šport podeljujemo Ivanu Fužirju za aktivno delo in razvijanje športnega življenja na Lešah in športnega društva Leše in sodelovanje pri vseh dejavnostih v kraju. Ivan Fužir je bil pobudnik ustanovitve športnega društva Leše leta 2003. V kratkem času jim je s prostovoljnim delom uspelo zgraditi objekt za potrebe športnega društva in za preživljanje prostega časa krajanov, kjer ima vodilno vlogo. Povezujejo se z društvi v kraju, s šolo in z drugimi športnimi društvi. Ivan Fužir aktivno sodeluje pri organizaciji prireditev na Lešah. Srebrno priznanje za šport podeljujemo Vinku Sonjaku za njegov delež pri razvoju kegljaškega športa na Prevaljah in mentorsko delo z mladimi. Vinko Sonjak je vse od izgradnje keglišča zaslužen za rast in kvalitetno raven kegljaškega športa na Prevaljah. Postal je stezni sodnik, opravil je izpit prve kategorije, kar omogoča klubu, da izvede tekme najvišjega ranga. Ob obveznostih v članski ekipi se ukvarja z mentorstvom mladim kegljačem, ki dosegajo na državnem nivoju zavidljive rezultate. Po dr. Francu Sušniku, našemu rojaku, smo poimenovali priznanja, ki jih vsako leto podeljujemo ob občinskem prazniku za dosežke na področju kulture. Bronasto Sušnikovo priznanje podeljujemo Aniti Kordež Grögel za izjemno pedagoško delo na glasbenem področju mladinskega zborovstva in 21-letno ustvarjalno delo v ženskem pevskem zboru Karantanija. Anita Kordež Grögel se že več desetletij ljubiteljsko ukvarja z glasbo. S posebnim žarom in pedagoško rahločutnostjo vodi otroške in mladinske šolske pevske zbore, vodila je tudi otroški pevski zbor Vrca. Deluje na kulturnem področju v kraju, je članica in soustanoviteljica priznanega koroškega ženskega pevskega zbora Karantanija in organizatorka pevskih nastopov in gostovanj. Največje priznanje njenemu delu pa so številčni otroški pevski zbori v šoli, kjer s svojim odličnim pedagoškim delom širi ljubezen do glasbe in petja med mlade. Srebrno Sušnikovo priznanje podeljujemo Marijanu Gerdeju
za njegovo dolgoletno delovanje na glasbenem področju kot zborovodja in širšem kulturnem področju. Samo če dovolite, v njegovem imenu bi prijela to priznanje jaz. Marjan Gerdej deluje v kulturi kot pevec, organist, zborovodja in vodja manjših vokalnih skupin. Vodil je številne pevske zbore v Mariboru, na Ravnah, v Šentanelu, med njimi zbor Luka Kramovc, 25 let, kjer je pevsko in pedagoško deloval. Bil je korepetitor pri Vresu in Fužinarju. Poklicno se je ukvarjal z arhivistiko in popisal številne fonde v Mežiški dolini, Slovengradcu in drugje in pustil trajne sledi pri ohranjanju kulturne dediščine. Bogato je njegovo publicistično delo, se je deloval pri različnih strokovnih revijah in časopisih. Za njim je 40 let predanega in ustvarjalnega dela v koroški kulturi. Gospod Marjan Gerdej se je opravičil, zato je nagrado oziroma priznanje v njegovem imenu prevzela predsednica Kulturnega društva Šentanel, Danica Miller. Zlato Sušnikovo priznanje podeljujemo Rajku Ortanu za njegovo dolgoletno kulturno delovanje in dosežke na glasbenem področju. Rajko Ortan je nepogrešljiv in zvest član pevskih zborov, ki navdušuje svojim tenorjem. Pri Vresu poje že 42 let, vse od ustanovitve pri cerkvenem pevskem zboru že 40 let. Svojim pevskim darom je v obeh zborih dal viden prispevek k rasti zborov in gojitvi dobrih prijateljskih odnosov med pevci. Rad slika, sodeloval je pri postavitvi križevega pota na Brinjevo goro, pomaga pri postavljanju jaslic, velik je njegov delež v planinskem društvu. Priznanje občine podeljujemo Jožefi Seidl, Kulturno društvo Holmec, za dosežke in rezultate, ki pomenijo pomemben prispevek pri razvijanju družbenih dejavnosti v krajevni skupnosti Holmec in občini Prevalje. Jožefa Seidl je že dobrih 20 let dejavna v kulturnem, športnem in družbenem življenju krajevne skupnosti Holmec. Bila je članica gledališke skupine Holmec, pevskega zbora Modrin, vodi skupino aerobike, deluje kot članica sveta krajevne skupnosti, pomaga pri organizaciji in izvedbi smučarskih tekmovanj in drugih športno-rekreativnih prireditev. Tudi zaradi njenega dela je življenje na Holmcu postalo vsebinsko bolj pestro. Priznanje občine podeljujemo Jožefu Kozlarju za dolgoletno ustvarjalno delo na področju turistične dejavnosti na Poljani, za povezovanje kulturno-turistične ponudbe v Mežiški dolini in zamejski Koroški ter za ohranjanje kulturne dediščine. Jožef Kozlar je bil leta 1997 med ustanovitelji turističnega društva Poljana, ki postaja iz leta v leto bolj prepoznavno društvo po svojih zanimivih vsebinah v Kozovcu in svoji ustvarjalnosti. Nadaljuje delo Albina Krajnca, ki je na tem področju oral ledino. Velik poudarek daje ohranjanju kulturne dediščine, ljudskega stavbarstva, zaščiti in ohranitvi arheoloških najdb. S turistično-kulturno dejavnostjo povezuje številna društva to stran in on stran meje. Priznanje občine gre gostilni in turistični kmetiji Marin Miller v Šentanelu za trajni prispevek pri razvoju turističnega utripa v Šentanelu in širši Koroški,
za kulturno povezovanje in ohranjanje etnološke vsebine. Gostilna in turistična kmetija Marin ima dolgoletno družinsko tradicijo, menda že iz 17. stoletja. Sedanjemu lastniku Janku Millerju pomaga pri gostinskem delu in delu na kmetiji vsa družina, se je njihova ponudba in dejavnost zelo pestra. So stičišče kulturnega, družabnega in drugega dogajanja v Šentanelu, se pri njih odvijajo najpomembnejši dogodki v kraju in širši okolici. Trudijo se za kvalitetni trajnostni razvoj koroškega okolja. Spoštovani, pred podelitvijo nagrade občine Prevalje pa prisluhnimo šentanelskim pavrom.
Približujemo se vrhuncu nocojšnjega podeljevanja nagrad in priznanj, pa predtem še prosim Ivana Fužirja, ki je, kot smo slišali, dober športnik, da priteče po svojo rožico, ki se je v množici vseh nagrad izmuznila podeljevalcema. Nagrado občine za leto 2012 podeljujemo bratoma Dragomirju in Davorinu Benku za izjemne uspehe pri demokratičnem razvoju družbe, za dosežke in rezultate, ki so pomembni za razvoj občine, delo in življenje v njej ter njen ugled. Dragomir in Davorin Benko sta Prevalčana, ki sta po osnovni šoli na Prevaljah in gimnaziji na Ravnah uspešno končala univerzitetni študij. Dragomir na fakulteti za naravoslovje in matematiko leta 1981, Davorin na medicinski fakulteti v Ljubljani 1987. Tudi po študiju sta ostala zvesta in predana domačemu kraju. Oba sta dosegla izjemno strokovno rast in na poslovnem področju zavidljiv položaj. Dragomir je bil od leta 2004 ravnatelj gimnazije Ravne, od leta 2009 je direktor šolskega centra Ravne na Koroškem. Davorin je leta 1993 z uspešno opravljenim specialističnim izpitom pridobil strokovni naziv specialist za kardiologijo, vaskularno in interno medicino. Od leta 2003 je bil predstojnik in od 2007 primari oddelka za interno medicino bolnišnice Slovenj Gradec. Oba se ukvarjata s publicističnim delom. Ob izjemno družbeno angažiranem in uspešnem poslovnem delu najdeta čas za raziskovanje, odkrivanje in spoznavanje zgodovinske podobe domačega okolja, kar ima je izjemen izziv. Za sabo puščata za domači kraj izjemno dediščino, zbir starih razglednic domačega kraja, kar nam pomaga razumevati, spoznavati in odkrivati preteklost. Spoštovane Prevalčanke in Prevalčani, Korošice in Korošci, lepo vaje pozdravljam v imenu naju obeh. Mi da smo žrebala, kdor bo danes tole govoril in na srečo, pa na žalost je doletelo mene. Ja, prijeti občinsko nagrado je velika čast, krati pa tudi obveza. Zahvaljujem se predlagateljem, zahvaljujem se vsem občanom in občankam naše občine, da ste se spomnili na naju in naju izbrali. Najno življenje je tesno povezano s Prevaljami. Kot sva že v razgledniški krajevni monografiji z naslovom Prevalje po starih sledeh zapisala, so Prevalje najno mesto. Mesto sobivanja, učenja in ustvarjanja. V tem okolju smo preživela pravo mladost, se šola na odlični suhodolčani osnovni šoli, po študiju pa sva se na ta prilep košček naše domovine vrnila, si ustvarila dom, svoje strokovno znanje pa predajava ljudem, tistim, ki potrebujejo znanje in zdravje. Prevalje so kraj z bogato industrijsko tradicijo. S to knjigo sva zato želela vsem, ki danes in bomo tu prebivali, prikazati kraj kot nekoč pomembno gospodarsko, kulturno in politično središče, ter nas vse skupaj spodbuditi, da svojim delom in ustvarjanjem v kraju pripomoremo, da bomo prepoznavni kot nekoč, da bo bivanje človeka vredno, da najdemo svojo dušo in jo prilijamo, združimo v dušo in karizmo mesta Prevalje. Kraj to smo mi, prisotni v duhu in v tripu. Sobivamo, soustvarjamo, vsak po svojih najboljših močeh. Še enkrat hvala, lep večer želiva in pošolniško lepe počitnice.
Naj zaključimo z županovimi besedami v zborniku Prevalje po starih sledeh. Ljudje odhajajo, a za sabo puščajo sledi rasti, odličnosti in razvoja. Vse to bo sporočilo naslednjim generacijam. Tod so živeli ustvarjalni ljudje. Prosim vse dobitnike odličij, da pridete še enkrat na oder za skupno fotografiranje. Tri želje. Ko sem bil še otrok, sem imel te tri želje. Prva, da mi oče ne bi nikoli umrl, ker je bil tako dober. Druga, da bi ostal večno otrok, ker je bilo tako lepo. Tretja, da me učitelj ne bi nikoli natepel, ker je bilo tako hudo. Nobena od treh se mi ni izpolnila. Ko sem bil mlad, sem imel spet tri želje. Prva, da bi videl ves svet, ker je tako zanimiv. Druga, da bi postal slaven, bogat, ker to kaj pomeni. Tretja, da bi srečal ljubezen, ki ne bi nikoli minila. Nobena od treh se mi ni izpolnila. Ko sem odrasel moža, sem imel še tri želje. Prva, da bi ljudje v miru živeli, ker se drugače ne splača živeti. Druga, da bi si vsi na svetu bratsko pomagali, ker v slogi je moč. Tretja, da bi se med seboj spoštovali, kar je edina vrednota ostala. Nobena se ni izpolnila, vsaka je sanje postala. Sedaj, ko sem starec, imam še tri želje. Prva, da bi se želje iz otroštva vrnile, ker so tako nesebične. Druga, da bi pozabil na vse, kar je bilo grdo. In tega je mnogo. Tretja, da bi v miru dočakal svoj konec, ker sem utrujen poti. Vem, nobena od teh se ne bo izpolnila. Le tretja se bo razpolovila. Pesem je napisal Mitja Šipek, ambasador koroške kulture, ki je tudi nam mladim dobro znana osebnost. Njegov sveteči Gašper, ki ga je napisal po Prežihovi noveli Pot na klop, je postal koroška legenda, uprizorjena tudi na filmu, ki si ga bomo nocoj premierno ogledali. Vabim k besedi režiserja filma Josipa Košuto. Dober večer. Lepo pozdravljeni vsi, ki niste samo Prevalčani in Prevalčanke, ampak ste Korošci, kakor se sliši. Bom tam nadaljeval, kjer je malo prej
s temi željami nekdo nehal. Takih, kakršni so Mitja, je komaj kaj. Verjamem, da se vsi tega zavedamo. Samo na kratko, če se preštejemo, ker smo danes tudi praznično in z nagradami soočeni. Zlata Galusova, Kidričeva nagrada, najviše slovensko priznanje za znanstveno in strokovno delo, povezano s plemenitimi jekli Ravnske jeklarne. Zlata Vorančeva, da je ne pozabimo, gotovo tudi Zlata Sušnikova, vendar je tu še ena, ki ima pa direktno zvezo z našim filmom. Severjeva nagrada, svoje čase so jo delili za največje gledališke dosežke. Nekateri smo bili prepričani, da 1227-krat odigrat neko delo, ki ga celo sam adaptiraš po zelo znanem in legendi Koroške, ko gre za literaturo, se pravi po Vorancu, je več kot pogum. In da to mora za prihodne rodove biti zabeleženo. Na več načinov se da. No, mi smo se pač nekako skupaj z javnim skladom za kulturne dejavnosti občine, pravzaprav, zdaj se to reče drugače, izpostava Ravne na Koroškem, ne, smo se odločili, da poskusimo to narediti. Kar smo naredili, boste videli. Zato o tem ne bi. Moram pa nekaj drugega reči. Mitja je koroška legenda in mi smo ta film vendarle uspeli narediti s pomočjo in sodelovanjem cele Koroške. Tudi tistega dela, ki je čez. Plibrški so tudi sodelovali. In mislinski so tudi sodelovali. Se jim tukaj zahvalim pred vami vsemi in seveda projekcija v mislini še sledi. Je trajalo nekaj časa, ampak mislim, da smo uspeli. O filmu, če ga imamo na programu, se ne govori. Film govori zase. Moram pa vendarle povedati, da sem kakorkoli mi je tule v tej dvorani enkrat bilo že zelo hudo, vesel, da ste v takem sorazmerno napetem pričakovanju, tudi ko gre za ta film. Sem počaščen. Dvorana je krasna. Publika še bolj. Bi pa samo eno majhno prošnjo še imel. In gospa Greta Jukičeva jo bo zapisala. V prihodnih finančnih načrtih v zvezi s to dvorano boste tudi zaplatno prispevali za to, da bojo užitki taki, kakor morajo biti. Imamo pa in imeli bomo tudi mali popravni izpit. Zdaj vas že vabim, vse vas, če boste mogli, kolikor ne boste na dopustih, da enkrat sredi julija pod lipami nad Šentanelom si to zadevo ogledamo, direktno usajeno v pokrajino. No, samo še dve besedi. O pokrajini.
Svetneči je en sorazmeren simbol tega časa, v katerem smo tudi mi zdaj. Župan je na začetku imel en nagovor, za katerega v prvem delu sem prepričan, da je imel bele noči. Ni vedel, kako bi povedal, da je hudo, ampak da ni tak hudo, kakor so pol šentanevci zapeli. Če dam šalo na stran, svetneči je človek, in to vam bi hotel položiti na srce, je človek, ki je v življenju doživel vse, kar se da, vključno z vsemi osebnimi konflikti, ki jih je moral rešiti kot tesar, kot gostač, kot v bistvu na koncu nišrn, tisti, ki ga pravzaprav ni. Vendar ne pozabiti, in to je tu podčrtano, dostojanstva ni izgubil. Kar nam danes manjka, lahko nam govori ta film. Kakorkoli je hudo, dostojanstva ne smemo izgubiti. Dragi Mitja, ne bi te več govorila, kako pomembna in posebna osebnost si na naši Koroški in pa na naših Prevaljah. Kak spomenik si postavil sebi, Šentanevcem, Korošcem, Prevalčanom. Morda bi opozorila samo še na eno stvar. Ko sva z Marijo ustvarjala tvojo knjigo, zbornik tvojih kratkih in daljših pripovedi, in ko sem razmišljala, kak ne bo naslov, ko sem vse to prebrala, mi je v trenutku priplaval naslov Pesem in jeklo. In to si ti. Predan si bil vso življenje jeklo v svoji stroki, ampak v tebi je bila pa vedno mehkoba, ki je mehčala to jekleno življenje. In recimo, kaj sem spoznala skozi vso tvoje pisanje, da si bil izjemno pokončen in vedno predan mož. Torej, nikoli ne zdaj tako, ampak vedno si držal neko trdno linijo, nek steber življenja, nek uporno si lahko dobil v tebi. Pa še nekaj, tvoj moto je bil vedno, v življenju se vrača, vse se plača, v življenju velja zakon ravnotežja. In neštetokrat se spomnim na to in res, to je pravo tisto tvoje razmišljanje. Dragi Mitja, v tebi je pesem in jeklo. Hvala za vse, kar si storil za nas. Prosim. Spoštovani Prevalčani in okoliščani, spoštovani gledalci današnjega večera, vse, kar sem na področju kulture, pa tudi na področju stroke, storo, sem delal iz srca, ne za denar. In še eno mi je vedno bilo pri srcu, če se bomo zastopili, bomo živeli kot ljudje. To je naša bodočnost, vse drugo so sanje.
Hvala lepa. Naj povabim še režiserja filma, da pride po šopek. Hvala vsem za lep večer. Želimo vam lepo, a ne prevroče poletje. In preden se razidemo, prisluhnimo še enkrat zboru, ki ga je Mitja vodil skoraj 50 let, šentanevskim pavrom. In hvala lepa. Yeah.